Za nami je deveti dan priprav tukaj v Turčiji, vi gledate vijolične novice iz studija Belek, z mano v studiju pa glavni trener Radovan Karanović, lepo pozdravljen. Ja, dober dan. Torej, prihajaš iz Drvarja, Drvara, tako vi pravite, in žoga ti je v bistvu od malega blizu. Tako, od malega že sem začel trenirati. Za mano je vredno enih, ne vem, 30 let, bi rekel, aktivnega treninga, ampak celo življenje so mnogo, tako da z žogo sem odraščal. Najprej igralska karijera. Se pravi, igral si nogomet v lokalnem okolju, potem tudi v Novem Sadu, tudi v Sloveniji, nekaj o tem. Ja, takrat so bili, bi rekel, drugi čas na nek način, vseeno Drvar ni, bi rekel, neko veliko mesto. Tudi ni bilo takrat, bi rekel, tiste pravega načina za napredovanje. Jaz sem imel veliko željo, ampak vseeno niti pogoji doma, niti na nek način drugi pogoji niso bili na tak način, da bi lahko mogoče svoje želje izpolnil že prej. Tako da sem se odločil v 20. letu, da sem pač prestopil Novi Sad. In potem sem tam ostal nekih 5 let, preko sem prišel v Slovenijo. Slovenija, si dobil kaki klic ali si se sam odločil, da greš v Slovenijo probat kot igralec? Ja, v bistvu takrat je bil klic iz nogometnega kluba Železničarjev, takratnega predsednika Borisa Lazića, pač klicu naš klub, takrat smo prišli z enim še soigralcem. Gre za Mirka Marića, zdajšnjeg selektora ženske reprezentance Črne Gore. In potem je meni postalo normalno v Mariboru šeći in sem se odločil, da ostanem v Sloveniji. Poleg Železničara je še bil Kovinar iz Stezna, tvoj klub. Si pa igral tudi v prvi ligi, takrat slovenski. Tako, iz Železničara sem prestopil na Ptuj. Imeli smo tudi na Ptuj eno, bi rekel, zelo lepo obdobje. Potem sem bil v prve ligi v Svetvevčah in na koncu sem prišel nazaj v Maribor. Bil sem 3 mesece pri Željenčar, potem sem se odločil, da zaradi poškodbe hrbtenice nisem mogel več, bi rekel, aktivno ali pa profesionalno trenirati. Prestopil sem v Kovinar in tukaj sem že začel z trenerskim delom. Kot nogometaš seta si verjetno igral tudi proti Mariboru. Tako. Rezultat? Res je. Zanimiv rezultat je bio 7-2, tako da tekma je bila odprta sve strani. Trenerska karijera. Dosti navijačev verjetno ne ve, da je za tabo kar eno dolgo obdobje trenera, sploh v nogometni šoli NK Maribor. Ja, jaz sem v bistvu že takrat, ko sem igral za Kovinar, zadnje leto tudi je bil trener igralec v ekipi, potem istočasno sem že začel z trenerskim poklicom, se pravi, treniral sem že takrat letnik 91-92 in po 4 letih na Kovinaru sem prestopil NK Maribor 2005. leta, potem sem ostal 11 let. Sve do odhoda v Krško, ki sem potem deloval 3 leta kot pomožni trener. In tudi glavni nekaj časa. Tako, tudi v Mesku se treneri menjavljajo, jaz sem ostavil kot glavni. V bistvu mislim, da imam tudi v Krškem enih 16 tekm samostojnih vodenj. Gremo na bolj aktualne čase. Lansko leto opravljal si delo vodja nogometne šole, nogometnega kluba Krško, ko te je poklical verjetno športni direktor Marko Šuler. In ti ponudil delovno mesto pomočnika takratnemu trenerju Rožmanu. Ja, res je, poklical me športni direktor. Moram priznati, da sem bil zelo vesel od tega klica in tudi takoj sem se odzval na to, tako da ta ponudba ne pride normalno vsak dan. Moja želja sigurno vlada, pridem nazaj v klub in pogotovo na to pozicijo sigurno, da mi je ogromno pomenilo. Zdaj pa, minil en teden. Ti si se odločil brez razmišljanja, pomočnik trenera, Maribor je vseeno tvoj klub. Po enem tednu si postal glavni trener. Kaki so to občutki, kaka je to odločitev ni bila, ker pač ti si bil tu in to je bilo to.
stres, spanje, razmišljanje. Zanima mene kot navijače tudi, dosti stvari se je obrnilo, evidentno. Postali smo jesenski prvaki, prejeli manj golov. Ne bomo zdaj šla v strokovne prijeme, ker o tem se niti ne govori. Zanima me, kaj kot glavni trener si rekel igralcem, kaj je tisto, kar je se zgodil neki klik, da se je premaknilo na boljše, evidentno? Jaz v bistvu sem bil presenetljivo miren, bi rekel, v tem trenutku, ker verjetno se te na neki način izkušnje, tudi ko sem deloval v klubu, pa tudi, bi rekel, v tem trenerskem delu. Enostavno, zavedal sem se, da imam sigurno neke vodstvene sposobnosti, katere so sigurno v tem trenutku bile zelo pomembne. Tudi to, da sem poznal klub, je ena, bi rekel, velika prednost. In verjel sem, da mi stvar lahko rata in tudi sem bil pripravljen na ta izziv, kar se tiče, bi rekel, drugih stvari, kar se tiče tudi strokovnih in vseh. Mislim, da sem dovolj izkušen nabral in vem, da je bilo ogromno skeptikov, da verjetno tudi normalno navijači so želeli verjetno kakšno večje znano ime, ker je to praksa v NK Maribor, ampak jaz sem bil tiho, delal sem, moram tudi povedati, da so moji sodelovci v tem trenutku tudi ogromno, bi rekel, bili vpeti v to delo in ogromno zraven naredili, tako da skupaj, bi rekel, z ostalimi ljudmi iz kluba smo prišli do ene zgodbe, da smo nazaj vrnili in klub in ekipu, bi rekel, v neke stare tirnice. Igralski kader Maribora, ko si nastopil kot trener, si bil zadovoljen z njim? Ja, jaz vseeno mislim, da mi posedujemo izjemno kvalitetu v ekipi in mogoče so tukaj določene različice, ki je trebalo bolj, bi rekel, glede mentalitete reagirati, tako da jaz sem pač razmišljal na kakaj način nekako to se skupaj uskladiti in lahko rečem, da skozi čas stvari počasi tudi so šle v določeno pravo smer, tako da mislim, da danes imamo zelo dobro ali pa odlično atmosferu. Ekipo, seveda, kot glavni trener poznaš, ali pa poznaš tako dobro, da boš skozi oči navijača ugotovil, koga je mislil v rubriki Ugani kdo, pa bomo pogledala zdaj. Glej ti to te poteze, Joža, levo, pa hop levo, ne, ta si mislil pa šel desno, hop pa levo, pa kako pa to ti, glej pa še, pa kom levo, to ti bo lavo logopeda, bro, ortopeda. Optiko rabi, da mu bo kolike naštima, ker tudi več hodo ne bo. Glej ti to, pa glej to te poteze. Hopa levo, pa mlo. Hopa levo, spet tako, kaj si, zapet podaj malo, da še drugi špila. Glej pa levo, zopet. Mislim, da verjetno ne bo pretežka uganka. Ja, to je zanimivo vprašanje, res. Res je, da imamo enega takega, ko rad pleše levo, desno, ne. Po mojem je vredno naš Makambu. Ja, Makambu je res pravi odgovor, ker njegovi gibi presenetijo še nas, ne, tudi kaj ne bi nasprotnika. Eno darilo, tudi za šefa, to je turška izdelava. Nekdo tu se je potrudil, koliko je bilo. Upam, da si malo podoben, pa mislim, da si. Tako da en spomin. Ja, za razliku od prejšnjih slik, moje uše so tukaj, ker dobro. Zdaj pa poglejmo, koga smo poklicali v prispevku Enkrat viola, vedno viola. V rubriki Enkrat viola, vedno viola pa smo poklicali Agima Ibrahimija. Agim, zelo dolgo se nismo slišali in tudi ne videli. Kako ti gre? Čuj, dobro. Vse je v redu, enkrat viola, vedno viola in pozdravljam vse navijače, vsi, ki delajo v klubu in zelo sem vesel, da ste poklicali. Tvoj klub je Dinamo Tirana, nekaj več o tem, si zadovoljen, je v klubu vse v redu? Lansko leto sem bil v Kuksiju. Je bilo zelo dobro, pač infrastruktura v Albaniji je super, dal sem 15 golov in zdaj sem v Dinamo Tirana, ki je 18-kratni prvak.
ima neko tradicijo, Tirana in Dinamo Tirana, pač so tak rivali. In vse je top, je, vse je v redu, mislim, glede infrastrukture in to Albanija je, bi rekel, v našem regionu ena od najboljših. Danes tekma, trenutno si v karanteni? Komaj čakam. Air Albania, top stadion, super tekma proti Partizani, derbi, pokal, mi ciljamo pokal, torej mislim, da bo super tekma. Spremljaš Maribor, mi spremljamo tebe, navijači seveda se te še vedno spominjajo. Itak, itak, non stop. Sej veš, enkrat viola, vedno viola. Agim, mi ti želimo vso srečo, zdravja, brez poškod, predvsem zmago na današnji pokalni tekmi in ni dvoma, ostal boš vedno viola. Hvala, hvala vam, hvala, najlepša hvala. Čau. Čau. Ko smo ravno prislikali, ko bomo še pogledala nekaj dve fotografiji, težko je bilo priti do kakih tvojih fotografij, zato pogledamo edini dve, ki smo jih dobili, pa jih boš kar pokomentiral. Nogometaš, kjerega kluba? Ja, to je, mislim, da je slika iz Bačko Tjarka, tam, ko sem nastopil 4 leta. Aha, ba ne, verjet, malo si mogel bliže, zato si bil danes pri optiku tu v Turčiji, nekaj na plus slabo. Nadaleč, lahko ste brez skrbi, jer ne dobro vidi, samo pač to je to, kar nas vse z leti začne malo zafrkavati. In še druga. To je tudi slika od takratne ekipe. Isti so drugi, drugi. Ako stojoči dres. No, ja. Dobro, super. Vreme se apsolutno v Turčiji popravilo na boljše, na slabše, težko. Kako bo v prihodnjih dneh, pa poglejmo vremensko napoved. Vreme je lepo sončno in upamo, da tako tudi ostane. Toliko z vremenske redakcije, sedaj pa nazaj v studio. Hvala, Gal Gorenak. Super, vreme bo dobro. Več kot polovica priprav je za nami. Kako je stroka oziroma trener zadovoljen z dosedanjim delom? Tudi tekmami, ne na zadnje. Ja, moram reči, da smo res zadovoljni. Razen, rečemo, tiste zadnje tekme, ki, da ne rečem, rezultatsko nismo bili na tistem nivoju, ampak kar se tiče dela, kar se tiče zauzetosti fantov na treningu, i res nimamo kaj očitati in upam samo, da bomo nadevali, reko, na take poti. Mislim pa, da sigurno gremo eno pravo smer in vsi skupaj smo zelo optimični. Želimo tudi, da atmosfera med igralci ostane tako, kot je do zdaj in lahko pričakujemo same dobre stvari. Čaka nas še ena tekma v soboto? Ja, to je tista zadnja tukaj na pripravah v Beleku. Tako da tudi to tekmo bomo probali odigrati na maksimum in rekao, in rezultatsko in tudi glede odnosa na same, v same igri poskušali biti na najveći možni nivoju. Hvala lepa, Rado Ankaranović, za zanimiv pogovor. Hvala vam da nas gledate. Vidimo se zopet jutri.